Danes so se zjutraj odpravili naprej iz glavnega mesta tukaj ob Maleju, sidrišča v drug atol, je samo 3 milje čez. Tako da bova hitro čez. Več pa tole že nov most gradijo, tole je pa prav otok Male za nami. 300 metrov do obale, brez glisiranja. Drž se. Opa! Ima se, može se, samo gas. Tako pa je življenje na Maldivih. Mislim, da ji nič ne manjka. Čeprav zdaj je popravila par zadev, tale je zašila ene 2 lukence, pa tole je tanki oblekla v tole staro majico, smo zašila, zato da je zaščitena, ker je že tudi malo boga plastika, ne bo zdržalo še za nekaj časa. Dingi bi to tudi tako oblekla, samo nimava materijala pa šivalnega stroja, drugače bi Natalija tole že naredila. Zdaj pa plujemo tam je Male, jeva na Mafuši, tlele nekje 8 mil še naprej, tam bova danes sidrala, pa sem pa naprej odločila, kaj bova. Glavno, zdaj pa čas, da medva začneva še malo uživati in bova malo šla snorklat, mogoče dajvat, to je to. Malo bova zasidrana. Zasidrala sva pri otoku Mafuši, globina 21-22 metrov, ni nič bolj plitoga. Tamle je pa že rif, je pa čist plitvo, preplitvo, pa čeri, tako da to je edina možna lokacija, tle vse je globje, tako da so spustila skoraj 50 metrov verige, to kot jo imava, ampak glede na to, da imava tudi malo predimenzionirano sidro in verigo, čisto v redu, ne bo se premaknila. Zdaj greva po gumenjak, naštimava in greva na otok. Tam greva pa noter, kjer imajo en harbor. Mogoče bi recimo šli z jadeknici, lahko not bo videla. Najprej greva z gumenjakom. Mafuši, izpela sva. Ta je na bojici, ne? Ja. Žge pa tako da zdaj prva stanka je senca, pa naprej. Shit, kaj že. Prej sem gledal tam, ko sva plula podatke, 30 stopinje, občutek, kot jih je 36, tako da je kar vroče. Sej vročina ni taka težava za tle meni. Problem je, ker sonce tako žge, ki čutiš na koži. Življenje na obali. O, senčka. Življenje na plaži je bolje takole, da malo pihlja, pa da si v senci. To ima kar takole železa zvarjeno skupaj, pa smo taka mreže in se usedeš noter in tega imajo vse posod. Recimo tamle sta tudi 2, to ima na vseh otokih. In takole potem imaš lep pogled na morje in uživaš. Je rekla, ni slab. So nek lokalni sladoled vzela, njihov vzela. 1 evro bil. Sicer ni velik, ampak dober je. Jaz se pa kar rad tle sprehaja po senčki, boljš kot po soncu. Vsaj te ure zdaj, pa popoldne bo že drugače.
Evo, tam od zadaj imamo zasidrenega Timija, tukaj imamo pa domačine, ki se pogovarjajo z nami. Evo ti kakšne velike so pare. Še v modri barvi. Na Fuši. Tlele imajo tudi bencinsko črpalko, tamle na tistem splavu, ampak tankajo lahko samo z gotovino, tako da je malo težava. Bomo videli. Saj zaenkrat še ni nujno, da nabava gorivo, tako da bomo videli, kaj se bolj splača. Kaj je že rekel, zakaj imajo te papige tukaj? Pare. Bogatejši si, več jih imaš, simbol bogatstva. No, tle so 4, ne 5, ja, ne še dol. Vidiš? Kruhek vzela. Kaj se te darejo, ki po moje nisi njima dala. Pa kosa vzela. Eden je zate, en pa zate, ne? Nočeš da videti? Evo, ste jih že slišala, ker je eno vzel oba kosa kruha na mes. A pa zdaj? No, daj. Nekaj napusti. Daj na 2 dni nisi, daj. Se sprehajava tukaj po Mafušiju, nekih planov nimava. Danes bo verjetno še tle ostala, jutri se bo pa premaknila naprej. Tle sem gledal, glede na to, da je 25 vozilo vetra skozi, pa so valovi, da bomo šla en otok nižje dol, ker je zasidrat, je zavetje, tako da bomo tam probala iti ali pa kam drugam, ne vem. Tukaj vse gradijo. Na otoku imajo tudi ene par avtomobilov celo, čeprav nekaj dosti cest, pa še vse so peščene, niso betonirane ali pa asfaltirane, tako da bolj se temi skuterji vozijo. Točno sredi otoka, ti imajo pa takole nogometno igrišče, zelenica, umetna trava. So zelo veliki ljubitelji nogometa tukaj. Tole pa še ne vem, kaj imajo. Po moje avtobusna postaja ni, glede na to, da ni avtobusov. Tako malo hodila po otoku, da vidiva, kaj imajo. Drugače tle glih ni nekih lokacij dobrih za kopati. Zato moramo najti. Hi. Hello, hi. Ja, so prijazni, pozdravljajo. No, zdaj sva ugotovila. V bistvu tole je šola. Tala stavba tukaj verjetno slište. Sva glih ta čas prišla. Zdaj, ko imajo pač te molitve, so tudi trgovine potem takole. Tako izgleda pa zunaj. Valovi, veter piha. Tako da sem kar vesel, da malo ne plujeva. Sva zdaj 2 dni bila po takem. 2 dni pa 1 noč je bilo čisto dovolj guncanja. Je rekla, pa greva en krog po otoku, pa pa kar v morje še zapeljala. S tem se daje tudi po morju, ker ima telele kolopace, se lahko peleš. Se ne vem pa, koliko stane najem tega. Drugače pa zanimivo, ne? Tole pred mano je pa drugač glava od kita, katerega kita ne vem, tak poznavalec nisem, ampak drugače je tole glava. Na Maldivih ne obstajajo pravila glisiranja
ob obali in podobno. Še kaj hujš, da vidimo, koliko bo tale noter vletel v luko noter. Ponavadi je čist polno noter, tako da se ga že ne vidi, pa šele odneha gas. Ta je še hitro odnehal. Moja kabina je že prazna. Spiva namreč vsak v svoji kabini, zato da nama ni prevroče, pa da imamo dovolj prostora, da se lahko raztegnemo. Natalija je tukaj. Jaz pa kuham zdajle kavico, Natalija je kapučino. Imamo 2 toasta za par dni, tako da bom malo pekel toast. To bova jedla puter pa marmelado. Zastavo sem že dol snel. Tole imamo en ventilator, ki so ga na Tajskem kupile, ful dober. Ima 3 stopne, da vrti, eno baterijo, na USB filaš, 3 stopne, pa še lučko ima, tako da tole nama prav pridejo tele ventilatorji. Zdaj je ful vroče, sicer drugače tale kar fajn vleče čez, ker je dosti vetra od zunaj, zdaj piha tam približno 15 vozlov, tako da ni nič vročine. Če še ven pogledamo, evo, sonce je ravno nad stavbo, za oblakom, tako da je ušlo. Morje se je malo umirilo, ni več takih valov, malo manj vetra. Zdaj par dni je bilo kar pestro. Več pa danes greva naprej na tele otoke, tele za nama, kjer bova najdla eno drugo sidrišče, pa začela malo snorklati. Pospraviti mora tale dženaker noter, potapljaško opremo mora malo podpraviti, pa vodo malo danes zadelati. Zdajle bo šla pa samo še na obalo, tlele eno trnovinca. Sva videla, ni tako drago, zamrznjene piščance imajo, tako da kupa zamrznjenega piščanca, pa ga dava po tako vrečko posebno in v pečico noter. Pa še krompir daš noter, tako vidi ful vrhunsko. Evo, to so kapljice. To je zaradi vlage, pa ker je slana jadrnica, ker je bilo veliko valov, ko smo jadrali. Tako da danes, ko bom zagnal watermaker, bom še splahnil, tako da ne bo slana več jadrnica. To je res danes namen, drugače pelaki že drvijo s temi njihovimi čovni, taksi, izleti in podobno. Zdajle pa še tlele malo elektriko. Sem si sposodila, jaz še prenosnika, tukaj polnim pa Natalija telefon. Obiskala naju je tudi značilna žival, to je črni panter, značilen za maldivski mafuši, tako da nama dela malo družbo. V glavno zdaj, ko se tole napolne, greva na katamaran. Samo sanjamo o katamaranu, nimamo ga. Na jadrnico in odplujeva. Več pa takole ljudje že čakajo tole na izlete, da jih potem odpeljejo. Vidite plitvino? Malo naprej sploh globoka, pa otok. Na tej strani druga plitvina. Se lepo vidi, ker je pol svetlo. Tam nazadej tretja plitvina, četrta plitvina, v glavno polno enih plitvin je. Zato moram ful paziti, na Navionics'u ni nič, ampak na satelitski sliki Google Maps se pa lepo vidi. Tako da zdaj nadaljujeva, drugače pa tlele ko plujejo je 30 metrov, se ni zabaj. Samo potem se hitro dvigne. Smo tukaj pri enem rifu, ampak tlele, ko smo zdajle, je že 30 metrov globine in nimamo kje sidrati. Tako da, če se ne bova zdaj kam mezala na kakšno od teh, bomo mogli iti naprej. Imam jih nove, kje je z Decathlona? Ta najcenejša, ki so se mi čisto razpale. Za te potapljaške plavutke moram imeti čevelj, tako da zdaj bom prvič sprobal. Upam, da bo v redu. So dobre, ne? Malo so tale ozke, se težko obujem, ampak pač je po redu. Nimajo pa zadrnje tle, drugače bi bilo veliko boljše.
na eni strani, po drugi strani se mi je pogrihtal najpravnično na tistih prejšnjih. Takole preletijo v luko noter. Pa še noter ne vstal. Zdaj sva danes prišla na otok Guraido in zdaj se ga tle malo razgledati. Nekaj podobnega prejšnjemu po velikosti. Tako da danes bo tle prespala, pa vam pa videla za naprej. Do 6 zvečer je, v 6 zaide sonce, še malo, se pa tle sprehajava. Je čist nekaj drugega kot čez dan, čeprav si po soncu, ker je lepo pihla, sonce ne žge, prav luštno je. Tako da zvečer je še najlepš, se mi zdi, po teh otokih. Mislim, da danes je bom težko dobil z tega ležalnika tlele ven, mi prav paše. Sej, če sem iskren, tudi meni bi res čista prava temperatura, lepo piha, samo veš kaj manjka? Ja, nekaj za pit. Danes smo malo bolj slano jedla, nam je bilo ful dobro, ampak seveda dovolj željna kot pes. In že 2 ure sem zdaj tako željen, da samo gledam, kje bi kaj spil. Tako da bomo mogli iti kmalu nazaj kaj iskati. Še pa zanimiva tale palma. Takole se pa da preživeti popoldne. Voda tudi smetino nese. Z Indije po moje. Kaj greva tukaj? Več to je še en otoček čez. Tle jih je na tisoče teh otokov. Prišel je čas molitve, greva nazaj na Jadrnico. Ulic imajo pa ful. Težko odločiti, po kateri bo šel. Kaj pravite na tegale? Z zamenom. Primeš malo kamera, da pokažem? Evo, kako veš, da je pravi dokument? It's original? Yeah, original shark teeth. They are all originals. This all bigger size. Tiger shark, white shark, hammerhead shark. Okay. Can you... Yeah. Bom pokazal, kako veš, če je to prav zob. Zakaj reže papir. Ja. Reže papir. Yes. Kako veš, da je to prav?
so pa domačini, zdaj so vrnili mrežo noter, zgleda tle ribo lovilo okoli naju. Da si privoščava malo ležanja na plaži. Še voda? Da. Maska? Ne, ker ne bom nič videla. Sam pesek. Kakšna je voda? Zelo topla. Topla. Kaj je pa tole? Bitno. Malo trave. Kako namaram. Žalnica je uničena. Bo popravila, se bo šla konca. Masa bila v vodi, se bo pa tlele še posušila, poteva pa zdaj na Jadek na Celet. Tako da sem v resortu. Ja, saj si na vodnem resortu. Goraido. Tukaj se nam ena korala gor kamen navil, da ne more več dol biti. Tu moram zdaj zasidrati preko vodo, pa dol snet, da bomo lahko sidro dvigali. Kaj češ lepše? Plujeva mimo takih lep plitvin. V glavnem, sidro sem dobil gor, mislim, sidro gor, ja. Tista skala ali karkoli že je, korale so počne na dva dela. Tudi potem sem en del gor ostal, drugega sem pa potem dol sidra lahko dobil, ampak sem jo obesil pa na vrhu, ker sem jo navezal tam, tako da glavno sem rešil. Sidro je gor, plujeva zdaj naprej. Zdaj sem Genovo odprla, evo počas iz tega atola v naslednjega. Tam naj bi bila en prostor z nurse šarki, da upam, da jih vidva. Pa en otoček je, kjer imajo tudi trgovino gor, pa da če bo še kakšen kruh rabila. Pa za naprej se bo pa sprot odločila. Opala. Greva metuljčka znotraj tlela atola, ki ni tukaj valov. Sem malo po desno še zavijem, da ne bo tega Genovo zateralo. Potem pa greva ven za tole, čez prehod in v naslednjega. Tudi kar lepo šibava se sedmi vozili. Edino tole ni bilo glih pametno, da sem pustil gumenjak noter, da bodo zdaj valovi. Pa
da bo v redu, da ga ne prevrne. Vse je kar dobro, so malo premaknila mesto, več pa lepo jadrava zdaj čez. Greva še z vodbo. Eno urca pa smo čez, pa smo nazaj v drugem atolu, pa bo bolj merno. Včeraj smo še tele klenke vendala, pa potaplaško opremo. Upava, da se bomo zdaj kaj potapljala več. Vrečo smo zamenjala za špinaka ali dženaker, ki bo ona vsa uničena že. Same nove stvari, rabljene nove. Zdaj greva čez prehod noter. Tole je eno toček, kjer bo pol tudi premičila, ko se vidi valove, kako se lomijo. Tole bo zdaj tudi fajn tok. Zdaj moral sem čez tole čez prideti, pa greva pa še na urca not po atolu do tam, kjer naj bi bili marski cilj. Se vidi, kakšni tokovi so, kjer vrtinci delajo. Tukaj vidim zdaj po GPS-u, gre voda noter, ko imamo srečo. Ampak zdaj sva glavno jadro zaprla, jeva sem na Genovo, ker nikoli ne veš, kakšen je prehod ali boš mogel tam zaviti. Genovo lahko hitro pospravimo, glavnega pa ne. V glavno, evo, tole čist plitvo, tukaj, ki so šla mim, tam je pa prav greben, evo. Znotraj tega je pa čist kortizno morje, mogoče meter globoko. Tik še. Vrede. Zdaj se že tok še povečal, greva že 7 vozlov. Drugače pa kar širok ta prehod, no. Sicer to, ko se penje, pol še kar nekaj plitvine na vsako stran, ampak še zmeraj je približno, ne vem, 200 metrov širine, tako da se da. Najbolj pa, kar me na Maldivih, zdaj, kar smo tukaj mod, je pa vidljivost. Vidljivost je pa skozi tako slaba, recimo od tale otok je kilometer stran, pa ga se kako me vidi. Tako slaba vidljivost, ne vem zakaj tako, ampak visok pritisk, se pravi, ni nizek, da bi, ne vem, vročine tudi ni take spet, da bi bilo zaradi tega vidljivost slaba, ne vem. Tako da to je edina stvar, ki me motno tukaj na Maldivih. Ena plitvina, zdaj so zaprla jadra, greva v veter, v valove. So kar valovi tudi znotraj atola, zgleda, da greben ni ne ustal preveč. V glavnem se komaj premikava naprej. Skoraj stojiva, pa imam poln gas. Takole jaz sidram. Je sam pesek, tako da ne bo težave. Natalija je šla sicer pogledati z masko, ker nikoli ne veš, kaj te čaka. Je v redu? Dobro, če pesek super. Se naj bi rad v kakšne korale spet zapel, to je problem. Evo šak, zdaj je eden. Tle pred Natalijo je eden. Tole pa avion pristane tukaj na Maldivih. Pa ful valovita, tako da ne bo dolgo tukaj. Evo se tale zasidrala, ne vem kako je se sidrom, moram pogledati.
Zgleda čisto pesek, ampak po občutku je pa, ko bi po skali šel. Tako da ne vem, bomo šla zdaj pogledati v vodo. Smo pa zdaj na globini 18 metrov tukaj. Še ena nevihta je prišla, začelo še bolj pihati, tako da smo mogla iti. Sidro so dvigali na zarejo pa za eno toček, kjer bo upam, da brez težav sidrala. To je to za danes. Videla sva jih, to je bil namen, ampak se je ful slabo vidi. Vidljivost je pa tako slaba, da tako od zunaj kot pod vodo, isto. Coastguard, Kroš, še pa talele pred otokom na Sidru vidim 4-5 jamborov, pa še na Ajse 2 prihajajo. Mi smo največja gužva na Maldivih do zdaj z jadrovicami. V
Iskala sva še en otok, ki se imenuje, ne veš, ne? Zabilo. Gremo pogledati, ko se imenuje. Glavno, ful mi je všeč barva vode, taka turkizna. Čeprav, kako? Falido. Ne vem. V glavno tukaj naj bi tudi šarki plavali, takole čist ob obali, pa stingraji, tako da vidimo, če je res. Otok je spet majhen, ampak v redu je, se ne rabimo velizga. Več pa tale je kar dosti plovil danes, 10. Zdaj, ko so ugotovila, da so prišla direkt na reli po Maldivih. $1000 plačajo in skup plujejo po Maldivih. Sem kar vesel, da nisva del tega relija, pa da se lahko sama dva odločava, pa plujeva kakor želiva. Posebno pa free. Pa zunaj na odprtem morju. Danes je kar vetrovno, tudi valovi so. Jaz sem kar vesel, da sva zavetju. Ne da se mi več skozi gungati. Se je luštno jadrati, samo ne glih v takih valovih. So le mejna jadrnica in se pozna. Samo s temi očali vidim rdečo mivko. Ja. Zamenjaj očala. To so očala za deep water. Ja. Tukaj pa shallow. Ja. To treba zamenjati. In tako se od tega otoka greben lepo nadaljuje skozi naprej. Danes po noči sva se ful guncala, ampak sva vseeno spala, glede na to, da sva še navajena. Zdaj zjutraj so bile že 2 nevihti, tako da nam je malo spralo jadrnico, kar tudi ni tako slabo, ampak več pa kar še vedno piha, sicer malo manj kot včeraj, zato tudi malo manj valovov. Evo je tam vse temno, se pravi tudi ena nevihta. Tole so z relija po Maldivih, 10 jadrnic, ne vem, ali bodo očitno danes še tukaj, ali kaj, ne vem, ali bodo šli naprej. V glavno medva bova danes še kar tlele po moje ostala, jutri zjutraj se pa podava pol v naslednji atol, glede na to, da ni glih pač lepo vreme. Malo počivala, jaz bom malo vlog delal, šla bova malo na kopno, malo snorklat, če je kaj za videti. Jutri zjutraj bo pol bolj zgodaj, vstaneva pa greva naprej. Evo, medva malo spet delo, ker je tak dan, da ni za jadr, glih nekaj vreme dobro, sta rekla, da bova stala tukaj danes. Te jadrnice so vse ostale z relija po Maldivih. Medva so se pa zdaj lotila malo šivava, tam so neki UV zaščito popravila, Genovi so zašila. Zdaj bova tole vse utrnjalo bova malo počila eno gurtno not, tako da to je za danes, ker dosti glede na to, da treba vse na roke pošiti. Da je take trde zadeve, so to tako težko šivanko lahko dobiš čez, da je treba malo več časa, pa malo več napora, ampak bova že. Ko prideva nazaj, treba pa kar novega po moje. Za letale je star, mislim, da 2019, 2018 letnik Lazyback. Je že material malo slab, ker ga UV uniči. Tako da bova videla. V glavno zdaj bova toliko popravila, da prideva do doma. Pol doma bomo se pa že odločila, kaj bo. Ker malo tako nerodno šivati, kot vidite se guncava. In ko šivaš, je problem šivanko na tisto mesto noter vtakniti, ker si želel. Zato to je vse težje. Drugače pa takole vreme imamo zdaj že dejansko drugi dan.
ni sonca, skozi so neki nevihte, veter se je res malo umiril. Ampak jutri zjutraj, tudi če bo takole vreme, bo super, samo da greva lahko, da malo veter, da lahko jadramo. Šla bova pa približno 30 milj po izven atola, tako da bodo spet valovi, ampak 30 milj bo v par urah premagala. Smo potem spet znotraj nekje najdeva neko sidrišče. Je kar tle bolj tako narobna? Ja, najbolj. Tako da je tle v kot? Ja. Mi smo se skoraj za 180 stopinj obrnili, zdaj proti otoku. Res je skozi nevihte, še vedno šivava. Če verjamete ali pa ne, naj jo pa zebe, prav mrzla piha. Mislim, da, kakor sem saj gledal po podatkih za Maldive, najbolj primeren čas za obisk naj bi bil glih zdaj, februar, najmanjša količina padavin. Se pravi, najbolj idealno vreme, ampak ni glih tako, kot naj bi bilo. Ampak v redu, se meni ne bo cel mesec tako. So tudi tle še ene manjše jadrnice, no manjše. To je tiste Bavarija 49. Ampak glede na to, s kakšnimi plujejo po svetu, je to že kar majhno. Pa tam je še za tem katamaran nekaj podobnega kot Timi. Tole je Amel 55 velik, pa se je tudi včeraj guncal, ko mrzla, se pa treba počasi vleči. Zebe. Dežuje, bomo že zdaj zgleda kvoto za februar, glede količine padavin danes polovili. Ja. Me je malo še tenda zaprta, ker sva bum spustila Keširova, pa tudi to nismo mogli dokončati. Si v redu? Te zebe, ne? Ja, tako kot sem rekel, zdaj ena jadrnica je že dvigal na sidro in ga zdaj stran, kar je najbolj pametno, pa še enkrat za sidra pogovori. Zdaj tako skupaj ne smejo biti, ko so tle. Kajti, ko je nagena, nima jadra, piha. Sicer zdaj nanometer ne dela, dobiva novega čez dober teden, ko dam zamenil, tako da težko rečem, koliko je točno vetra, ampak je tam 30 pa plus. Dober dan si izbrala za šivanje, dež pada, veter skače, ti pa šivaš. Zdaj kaj dela zdaj si bag? Tukaj bo zašila, se bo zdaj tam zdrnjalo. Ne bo? No pa do konca zašil. Po moje lahko pustiš, boš pa nadaljevala kasneje. Zdaj pa je ena elektrika. Grem pogledat, koliko daje. Evo, wattmeter pravi 15 amperov ali skoraj 200, tudi čez 200 evo ti vatov. Sicer je to samo zdaj kakšna urca bo, ampak je kar v redu. Zdaj pa že bremza ustavila, je palo na nulo. S to modro jadrnico sidra že pol ure, vseh je že skoraj se zeleje, tudi upam sem, da ne bo prišel kam blizu naju. Dingi skače, sem šel vodo ven zmetati. Ne zastopam, zakaj ne gre, kjer je največ placa, itak je globina tle ni tako problematična, sam pesek je, spušti sidro dot, po vso verigo, ki jo imaš, zatakneš in greš lahko na kavo na obalo, če treba. Ne vem, kaj to počnejo. Res ne vem, verjetno ni 10 metrov globine, pa je 15 metrov verige spustil. Po mojem ima vsaj 50 metrov, tudi ne vem, v čem bi mogla biti težava. Res ne vem. Pa tudi, če nimaš ne vem kako dobro sidro, če daš toliko verige, mora prijeti. Glede na to, da je sam pesek. Ne vem, če dalej hujš vreme je. Kašli valovi tle not prihajajo. Se vsi guncamo. Nikaj. Danes je dan za vedrenje.